kjer so še v prvi polovici 20. stoletja postavili tovarno letalskih delov in je kasneje nastala tovarna avtomobilov Maribor, danes domuje poslovno-industrijska cona Tezno. Nahaja se na južnem obrobju Maribora, drugega največjega slovenskega mesta z več kot 100 tisoč prebivalci in skoraj 200-letno industrijsko tradicijo. Mimo cone Tezno potekajo 5. in 10. evropski cestni ter železniški koridori. V neposredni bližini pa je tudi mednarodno letališče. Do najbližjih jadranskih luk je le okrog 200 km. Upravljanje tega prostora z energetsko oskrbo vred je zaupano zavodu poslovno-proizvodna cona Tezno. Cona Tezno, kjer deluje že blizu 200 podjetij, je posebej prepoznavna po tem, da nekatere največje in najuglednejše proizvajalce avtomobilov, kakršni so Daimler, Chrysler, Citroen, Peugeot, Ford, Opel, BMW, MAN, Iveco, Magna Steyr in druge, oskrbuje zahtevnimi komponentami, deli in orodji. V njej pa izdelujejo tudi avtobuse. Tisoč 600 ljudi, kolikor jih je zaposlenih v coni Tezno, tvori zaokrožen spekter delovne oziroma izobrazbene usposobljenosti. Prevladujejo visoko kvalificirani in specializirani delavci, ki so zmožni upravljanja sodobnih orodij in naprav, vse do laserskih tehnologij. Izrazito močno so zastopani tudi ljudje z visokošolsko izobrazbo, med katerimi jih je nemalo doseglo podiplomske akademske naslove. V coni Tezno so tudi zrasla in rastejo high-tech podjetja. Ta doma in v svetu uspešno konkurirajo s produkti, kakršni so računalniški software, projektiranje inteligentnih hiš, razvoj in projektiranje naprav ter sistemov za varčno porabo energije, naprav in sistemov za električni pogon vozil in plovil in tako dalje. Pri tem se povezujejo z uglednimi podjetji in ustanovami doma in v tujini. Cono Tezno vse bolj oblikuje sodobna arhitektura. V njej je še dovolj prostora za nove investitorje, predvsem takšne, ki sledijo trendom visoke tehnologije in imajo hkrati razvit odnos do varovanja okolja ter racionalne porabe energije. Že sedaj največja poslovno-industrijska cona v Sloveniji dobiva vse večjo prepoznavnost tudi v širšem evropskem prostoru. Primerna je za vse tiste, ki so se namerili k dolgoročni graditvi svoje podjetniške uspešnosti. Mnogi med njimi bodo poslovne priložnosti našli tudi v kontaktu s sosedi znotraj same cone Tezno.